Na podlagi podatkov o povprečnem letnem dnevnem prometu ter štetja kolesarskega prometa bodo na tej izredno prometni cesti posebej označili potek navideznega kolesarskega pasu na vozišču. Ob lepem vremenu bodo talne oznake začeli zarisovati v ponedeljek. Izveden pa bo nekakšen mešan sistem med zasnovo kolesarskega pasu in pa šerov sistemom, ki predstavlja skupno rabo vozne površine za vse uporabnike, tako voznike motornih vozil kot tudi kolesarje. Kolesarska steza bo široka 1,20 m in bo označena s prekinjeno robno črto v obliki kock. Mnogi občani se sprašujejo, zakaj ureditev kolesarske steze šele zdaj, zakaj ni bila predvidena že v projektu obnove ceste. Zaradi izhodišč, ki so v pravilniku o projektiranju cest, kar je predvideno, da je potrebno kolesarsko stezo izvesti izven nivojsko na cestah, kjer je poprečni letni dnevni promet višji od 7500 vozil. Obenem morajo biti izpolnjeni drugi pogoji, kot je število kolesarjev v uri. Sicer pa so ti udeleženci v prometu tudi med najbolj ranljivimi. Te dni jih bo na cestah vse več in bodo pod večjim drobnogledom policistov. Kolesari morajo v prvi meri sami poskrbeti za svojo varnost. Zavedati se morajo, da so bistveno manj vidni kot ostali udeleženci v cestnem prometu. In da so poleg pešcev najbolj izpostavljeni in ranljivi udeleženci v prometu. Ja, žal to statistika potrjuje. Na območju policijsko uprave Novo mesto smo v letu 2013 obravnavali 70 prometnih nesreč, kar je nekoliko več kot v letu 2012. Žal sta v teh prometnih nesrečah umrla dva kolesarja, imeli smo pa tudi več hudo in lahko telesno poškodovanih. Število kolesarjev udeleženih v prometnih nesrečah pa se povečuje tudi letos, dodaja Zrilič. Ta hkrati opozarja na dejstvo, da so v več kot polovici teh nesreč povzročitelji ravno kolesarji. Najpogosteje zaradi neprilagojene hitrosti, nepravilne smeri vožnje in alkohola.